Tokrat se bomo odpravili malo dlje in preverili, kakšni so grški običaji povezani z Božičem. Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. Večina Grkov je pravoslavnih kristjanov. V skladu s to tradicijo se v noči Jezusovega rojstva opravi bogoslužje, na katerem recitirajo svetopisemske verze in pojejo hvalnice. Prav posebna grška božična tradicija je okrasitev majhnega čolnička. Nekateri menijo, da je ta tradicija povezana s svetim Nikolajem, zavetnikom mornarjev. Drugi pravijo, da ta tradicija odraža dejstvo, da je Grčija dežela številnih otokov in da so se številni moški preživljali kot mornarji. Mnogo mesecev v letu so preživeli daleč od svojih družin in se pogosto borili s slabimi vremenskimi pogoji. Karakavi, tako se ta čolniček imenuje, so bili ustvarjeni kot simbol počastitve njihovega dela in molitve za njihovo varno vrnitev. V nekaterih predelih Grčije, zlasti na Kreti, se je ohranil tudi običaj božičnega prašiča. Glede na dolgo morsko obalo in vroče poletje, Grki večinoma uživajo sredozemsko prehrano, ki vsebuje predvsem veliko morske hrane. Prav zato je katerakoli vrsta mesa veljala za poslastico in privilegij. V starih časih je tako vsaka družina na vasi vzredila prašiča, ki so ga zaklali prav na božični večer in je bil glavna praznična jed dan kasneje. Uporabili so prav vse dele prašiča, celo mehur so oprali in napihnili, so se otroci lahko z njim žogali. Tako kot v mnogih drugih državah, tudi v Grčiji božični čas spremlja petje veselih in nabožnih pesmi, ki jih imenujejo kalanda. Pogosto te pesmi pojejo otroci, ki gredo od vrat do vrat, pri vsaki hiši prosijo, če smejo zapeti, za nagrado po odpeti pesmi pa dobijo sladkarije. Posebno edinstvena grška božična tradicija so kalikancaros ali božični škrati. Izročilo pravi, da ta majhna zlobna bitja pridejo iz podzemlja v prazničnem času. Se po noči plazijo naokoli in lahko povzročijo resno škodo, če vstopijo v dom. Pred njimi se lahko zaščitimo tako, da na prag postavimo cedilko. Ta jim prepreči vstop. Ko bi le cedilke lahko zadržale še kakšno drugo zlo. Lepo se imejte in pazite nase.